Poštovana publika, drage tekačice in tekači, ste danes že tekli. Jaz nisem, priznam, dohitela me ena od zimskih viroz in bom, kot kaže, kak teden malo počival. Pa nič ne de, prihajajoča zima je pravi čas za kakšen premislek, za analizo sezone, pa tudi začetek kakšne vadbe, ki smo jo čez leto mogoče dali malo na stran. Ja, o vadbi za moč bo tekla tudi glavna beseda te oddaje z Gašperjem Predaničem, znanim trenerjem, bova obdelala razloge, zakaj je dobra vadba za moč, kako se je lotiti in kaj je pomembno pri njej. Z veliko praktičnimi primeri seveda in napotki. Začeli bomo z novicami, zaključili na koncu pa še s knjigo in filmom tedna. Najprej pa mal EPP-ja. Ne, nimam sponzorov za tale podcast, vse poganja dobra volja, vaša cenjena pozornost in prisotnost in tudi donacije, za katere se zahvaljujem. Če imate v tem predbožičnem času kaj viška, z veseljem sprejmem tudi vaš prispevek, da bom še naprej vzdržal opremo, licence in vse ostale stroške in poskrbel, da bodo odlični gostje vsak teden prihajali tudi v vaše podcast aplikacije. Če iščete darila za dobre može v decembru, za 15 evrov plus poštnina 3 evre vam na dom pošlem majico, si danes že tekel, si danes že tekla, ali pa tudi knjigo, ja, za gred za tek, še vedno imam par izvodov, za tiste, ki se lotevajo teka, lahko super, super darilo. Hvala, naročila sprejemam, zasebna sporočila, lahko tudi kar v komentar. Mal novičk se daje iz tekaškega sveta. November ni bil mesec zatišja, vse prej kot to. V domačih logih se je teklo na Obala trailu začetek meseca, na Gofor trailu, na Vegetek v Celju, v Sežani na jesenski desetki, začela se je Kranjska zimska tekaška liga, Savinjska tekaška liga. Preteklo soboto pa so Ljubljano pripravili tekači z Brki na dobrodelnem Movember teku. Kljub temu, da sem lepo gojil tele muštace, pa žal nisem uspel biti prisoten, obljubim zdaj pa res, da naslednje leto pridem na že jubilejno 10. izvedbo. Bravo, čestitke organizatorju. Na tujem okoli nas je tudi tekaško živahno vrvelo začetek meseca. Njujorški maraton, ki je zažarjal vsem po koronskem sijaju z skoraj 48 tekači na cilju, od tega kar tretjino iz tujine, ja, 135 držav prisotnih. Na cilju tudi 17 Slovencev, vmes med drugim tudi 79-letni dr. Vladimir Savič iz Postojne. Bravo, čestitke vsem. No, mi napademo New York v olimpijskem letu 2024, že sedaj delamo na projektu in vas, ko bo čas, povabim tudi zraven. No, v prvi polovici novembra so bili odmevni maratoni še v Portu, v Firencah, v Istanbulu in v Atenah, odkudar se je javljal samo Rugel. Naša odprava špega in se spogleduje s 40. okroglo izvedbo tega klasičnega maratona že naslednje leto. Če smo že pri Atenah, pretekli vikend je mene usporedil tudi originalni Filipidesov tek, dvakratni Spartatlon, ki vodi iz Aten v Šparto in nazaj. Skupno kar, ja, 490 km, limit tekmovanja pa je znašal 104 ure ali 4 dni in 8 ur. Na štartu smo prvič imeli tudi slovenska tekača, ja, kar dva, Domna Kozjeka in Špelo Šaus, oba prekajena ultraša. Žal je Špela zaradi prebavnih težav odstopila že pred 100 km, Domen pa je prišel v Šparto in tako na polovici tekme potem zaključil dirko. Verjamem, da bosta oba na štartu spet v prihodnjih letih. Kapo dol za podvig. No, od krajših tekov v naši soseščini treba omeniti zagrebški nočni cener, ki je bil spet skoraj 3000 tekači nazaj v vsem svojem sijaju. Zagreb je veliko mesto za pripraviti tak izjemen dogodek. Čeprav se je zdelo, da je organizator je vseeno presenetila, moče vsa ta množica ljudi, zelo raven tek, zelo hiter, z ogromno osebnimi rekordi,
tudi odpravi servisa in priprav, ki sem jo vodil tja, nekaj slabe volje je bilo pri najboljših, saj so se v zadnjih 4 kilometrih morali prebijati skozi množico počasnejših tekačev, ki so bili še v prvem krogu, kar je detajl, ki naj bi ga po besedah organizatorja odpravili že v naslednjem letu. No, pri ženskah je absolutno zmagala Slovenka Anja Fink z rekordom proge. Odlično drugi je bil pri moških Rok Puhar. Ja, slednji je bil tudi najhitrejši Slovenec na polmaratonu v Palmanovi zadnjo nedeljo v novembru, kjer so imeli perfektno vreme, sicer spremenjeno, malo težjo, vseeno hitro progo, ki je postregla z odličnimi rezultati, saj se je kar 5 Slovencev spustilo pod mejo ure in 10 minut. No, Blaž Orešnik, šesti Slovenec, je bil par sekund nad to mejo. Puhar, ki je bil šesti, je sicer tekel uro in 6 minut. Kaj je do konca leta še na sporedu? Ja, v naših logih je še nekaj zanimivih tekov, tako v soboto Velenje Trail, ki je razprodan, kot tudi januarski Knap Trail, oba sem predstavil v eni od prejšnjih oddaj. Očitno so tudi zimski treli uspešnica, bravo, čestitke. No, en teden kasneje bo v Ajdovščini državno prvenstvo na 100 kilometrov, prijave so se ravno kar zaključile. Spet pa lahko pričakujemo cvetober slovenskih ultrašev na kupu, od rekorderja Videtiča do Tomažina, Srneca, Tepine, Sobočana, ja, za državne naslove. Državni naslov bo boj spet silovit. Do konca leta nas potem od krajših tekov čakajo še Štanjelski tek, štafetni tek Svete Barbare v Velenju, Miklavžev tek na Ravnah, Božičkov tek na Ptuju in novoletni tek v Dolskem. Če boste tekli, se javite organizatorju, pa lahko počnete razpise in vabila, pa poobjavim tudi po kanalih podcasta. Še vabilo, ja, za vse vas, drago občestvo, v letošnji zadnji oddaji želim gostiti nekoga, ki po vašem mnenju sodi v to oddajo, pa naj si bo to vaš sosed, pri vaša prijateljica odličen, a v javnosti še ne poznate kač ali tekačica, rekreativec, ki teče za zdravje, zato da shujša, rekreativka, ki je s tekom premagala bolezen ali težke življenjske preizkušnje ali pa zgolj s tekom navdušuje druge. Ja, se veselim vaših predlogov, zapišite jih v komentar na Facebooku, na Instagramu, lahko na YouTube ali pa meni zasebno sporočilo. Tistega ali tisto, ki ga predlagate največkrat, potem pokličem in potem za vas povabim v goste in ga izprašam. Hvala za sodelovanje. Zdaj pa glavni temi oddaje. Ja, vadba za moč je ena tistih tem, o kateri se veliko pogovarjamo, bistveno manj pa se zares ukvarjamo z njo. Da koristi sleherniku, ne samo tekačem, že dobro vemo. V tej oddaji pa želim izpostaviti koristi in prednosti te vadbe vsem nam, ki radi tečemo, predvsem manj pa nam recimo godijo počepi, planki, izpadni koraki ali uteži. Čeprav, ja, kot boste videli v pogovoru z odličnim Gašperjem Predaničem, ravno zaradi vsega omenjenega lahko postanemo boljši tekači, bolj zdravi posamezniki in ljudje nasploh. Gašper, beseda je tvoja. Zdaj atletski uvod v tole posebno oddajo, ja, z mano gost, nihče drug, poznate ga že, Gašper Predanič, in govora bo danes o vadbi za moč za tekače. Gašper, pozdravljen, živjo. Lep pozdrav vsem skupaj, lep pozdrav tudi tebi, Marko. Hvala, ker si me spet povabil, da malo povem o določenih, bom rekel, uporabnih stvareh, ki se, da reč, v tem najnem podkastu navezujem dejansko. Ena stvar, ki je nobena mara dele, to je pa trening za moč. Ja, bom rekel, veliko poslušam v tem podkastu od ostalih gostov, tudi o vadbi za moč, tudi o tem, kako jo povprečen tekač kot jaz, ne, ne mara, globoko mrzi, pa vendarle vsi vemo, da bi morali početi izvajati te vaje, potem ko si malo letih, tako kot sem jaz, v srednjih letih, ko te včasih malo križu ščipne,
pa ko imaš težave s koleni, zadnjo ložo, kakšnimi gležnji in tako naprej, začneš razmišljati takrat, ko je že vse boleče. Jaz bom pa, ko se pozdravim, začel to delati, pa nikoli ne začneš, no, mogoče, ali pa premalo začneš, pa nehaš. Tale oddaja, tale prispevek, spoštovana publika, je namenjen temu, da nas cenjeni Gašper, strokovnjak na tem področju, prepriča in motivira, da bomo to počeli redno. Gašper, za uvod, mogoče se te že poznajo, ne poslušajo eno epizodo, kjer sva dolgo časa debatirali, pa vseeno, v enem stavku, Gašper Pranič je strokovnjak tudi za vadbo za močne tekače in še vse ostalo. Ja, Gašper Prenič je, tako kot se sam rekel, je atlet, je športnik po duši, za športom se ukvarjam že dejansko celo življenje. Treniral sem različne športne aktivnosti, hokej, tenis, nogomet, košarko, 10 let atletiko, zadnjih 15 let se ukvarjam z poučevanjem ljudi, kako morajo teči, kako ne smejo teči. Ukvarjam se tudi z treningi trenerstvom profesionalnih, neprofesionalnih športnikov. Lahko se pohvalim, da sem tudi v svoji karieri bil sodeloval z Goranom Dragićem, recimo, ampak bolj kot to mi je bolj pomembno, zakaj tek, o katerem veliko govorim, zato ker nažalost moram reči, da je tek ena taka zelo splošno uporabljena aktivnost, kar je ful dobro, ampak dejstvo je pa to, da se malo številni tekači se zavedajo pomembnosti sestavnih delov, ki se tek dejansko sestavljajo in veliko poudarka sam, ki izhajam iz atletike, dajem celostnemu videnju, kaj tek je, kaj tek ni, kako se teče, katere sile nastajajo, zakaj so poškodbe. In seveda, kot tudi danes, bova spregovorila o treningu moči, tako da sem pa dejansko čist nekako res velik ljubitelj športa, zdrave pameti pa mrzle vode. Toplo srce in hladna voda, ja, to. Pa veliko znanja, to je Gašper Prijanič. Evo, idealen gost za tole, ampak, ok, čisto začetek. Če sprašujemo večkrat, ok, jaz tečem, sem aktiven, skrbim za svoje kardiovaskularno zdravje, pa za svoje kile, ampak potem se vprašam, zakaj pa potem še vadba za moč, za božjo voljo? Gašper, kaj ti odgovarjaš na tako vprašanje? Jaz bi tudi govoril, mislim, čisto splošno pogledamo, pa dajmo reči, da ne teče, če čisto pogledamo našo zgradbo telesa, iz česa je sestavljeno, seveda vemo, da so kosti, sklepi, vezi in tako dalje, ampak celotno telo je večinsko sestavljeno iz mišic, majhnih, večjih mišic skupin, torej vloga naših mišic je v tem, da nam pomagajo pri gibanju, pomagajo pri varnem gibanju, pomagajo pri dvigovanju bremen, teku, pa skratka se ukvarjajo, v bistvu mišice se, bom rekel, ukvarja z silami, ki so dejansko enkrat manjše, enkrat večje, in trening moči ali pa same mišice so tiste, ki jih moramo graditi, zgraditi in tudi znati uporabljati. Torej, če iz tega izpeljem, kot tekač, ki dela pač neke ponavljajoče gibe s tekanjem, še zdaleč ne aktivira niti vseh mišic, kaj šele funkcionalno poskrbi za celotno telo. Res je. Daleč od tega. Stvar je v tem, da v bistvu osnova, tudi če dam primer, ok, jaz sem bil šprinter, šprinterji vemo, da smo malo muskulaturni, zato ker moramo takšno silo v tla odriniti, da lahko potem postanemo hitrejši, ampak v današnjem podcastu večamo ne govorijo o šprinterjih, ampak ljudeh, ki tečejo na malo daljše proge. Dejstvo je to, da moč je osnova, torej mišična, bom rekel, moč, ampak sama muskulatura je tista, ki jo potem tekač lahko uporablja pri samem teku. Marsikdo misli, da bo s treningom teka, še posebej, če teče 10 km neprestano, 20 km neprestano ali pa celo daljše razdalje, gradil moč. Ne bo je gradil. Tam bo dejansko več ali manj uporabljal mišice, ki jih je zgradil ali pa ne v nekem določenem časovnem obdobju. Dam primer, je to mesec, dva, tri, kakorkoli že, in jih tam tudi uporablja. Dejstvo pa je to, da pri vzdržljivostnih tipih teka, kot so, vemo, kateri so, ne, tam se več ali manj mišice bom rekel, odzivajo na vzdržljivostnem nivoju, kar pomeni, da če nekdo, dam primer spet enega Jožeta, ki sva ga že takrat imela, ne, če bo Jože v določenem obdobju, dam recimo primer, ful dobro ali pa najbolj primerno obdobje, kdaj delati med treningom moči, je zdaj. To pomeni november, december, januar, februar, zato ker ni toliko aktivnosti zunaj. In če bo ta Jože v tem času zgradil določeno moč in jo bo povečal za 50%, kaj pomeni to? Ja, lahko da bo postal zaradi tega hitrejši, definitivno bo vplival na zmanjšanje možnosti nastanka poškodb,
In pa še posebej je pomembno omeniti, da bo dvignil, izboljšal samo ekonomičnost samega, se pravi, tekaškega koraka, pa samega dejansko teka. Zdaj si naštel cel kup prednosti, vadbe za moč za tekače. Ja, zanimivo, praviš, sam tek po sebi, ne, kljub temu, da uporablja mišice, ne dela na moči. Kaj pa recimo, ne vem, kaj pa če tečemo klanec, vendar le nekaj naredim tudi na moči ali kako? Definitivno obstajajo različni tipi treningov, s katerimi dejansko krepimo seveda moč, ne? Ampak kot si sam omenil, trening v klanec, pa ne mislim zdaj, da greš teč na Triglav, pa da tečeš 6, 7, 8 ur, ampak dam primer nekih primernih treningov, ki jih lahko marsikdo seveda izvaja, da si izbere razdaljo 200-300 metrov, nekega naklona, ki seveda ni prevelik in tukaj dela neke malo bolj hitrejše teke, tukaj bo, jaz temu pravim, s tem bo razvijal tekaško odrivno moč in to je dobro. Ampak ne smemo pozabiti, ne? To je ena oblika načina treninga moči. Če pa govorim prav o specifičnem treningu za moč, je pa žalostna resnica, ki je veliko krat bistveno drugačna od tega, da obujemo superge, pa smo v naravi, pa opazujemo, pa se vse okoli nas premika, je to, da pač moraš imeti ali stanovanje, ali fitness, ali nek prostor, kjer si v tistem 45-minutnem času, ki ga recimo vzameš za en trening moči, pač več ali manj samo na mestu. In jaz mislim, da tudi po svojih izkušnjah, ko delam za strankami, marsikomu se trening moči ne da izvajati. Noben ga ne mara, zato ker je tak nekaj trpem, ponavljajoče ponovitve so malo dolg čas itd. itd. Ne? Ampak se pa zgodi ena velika prednost teh nekaterih, ki tega ne marajo, čez čas ugotovijo, kot sem že prej naštel, vse te koristi, ki jih lahko trening moči seveda uporablja in da se vrnem recimo trening v klanec je ena od oblik seveda treninga uporabne moči. Ne? Hočem pa povedati, da obstaja več vrst oblik treninga, o katerih bo verjetno danes še nakratko tudi spregovorila. Jasno, ja. Zdaj pa greva k tistemu, k čemer ne, pač že tale pogovor vodi sam po sebi, torej, če tek sam po sebi ni tipična vadba za moč, bolj za vzdržljivost in vse ostalo. Kaj pa je potem vadba za moč? Je to dviganje bremen, je to neka rezistenca? Kaj, kako bi ti, pa čisto splošno po šolsko razložil meni kot tekaču, kaj je zdaj vadba za moč, kaj počnem s to vadbo za močjo, kar si že omenil in kako se je pravzaprav loti? Ok, Marko, preden ti odgovorim, zelo rad uporabljam take praktične primere, ne? Sem si tukaj za praktičen primer vzel dve elastiki pa ena rdeča žogca. Zakaj imam rdečo žogco? Ta žogca, če damo, jo bom vrgel tla oziroma v blinzo, se bo ona odbila. Ne? Kaj hočem s tem pokazati? Tek je pliometrično gibanje. Kaj ne to pomeni? Ker je tek enonožno gibanje, pomeni to, da je ena noga ves čas v stiku s tlemi, torej z eno nogo pristanemo, odrinemo, uporabimo naklon in dejansko potem faza leta, tisti čas, ko nismo v stiku s tlemi, spet pademo dol. To dajem samo v en dober poduk vsem, ki tečete, dam primer, tekač, tekačica, ki je težka 70-80 kil, pa nekem srednjem hitrem teku bo ta tekač ali tekača za eno nogo ob udarcu v tla udarila za dvakratnikom telesne teže, dam primer 160 kil. Nekdo, recimo šprinterji, ne, vrhunski šprinterji udarijo za 600 kg silo teže v tla, da lahko potem to pač v nekem hitrem odzivnem času prenese naprej. Ampak ta žogica je tista, ki se dejansko odbija. Ampak zakaj se ta žogica odbija? Zaradi elastičnega odziva našega telesa. Dam primer. Se pravi, tukaj imam rumeno pa oranžno elastiko. Kaj predstavlja rumena elastika? Rumena elastika pa predstavlja v bistvu, jaz imam malo manj sile, da se ona skrči. V tem primeru, če uporabljam neko močnejšo, rabim veliko več sile, da se ona skrči in tudi hitreje raztegne. Zakaj dajem primer obeh elastik? Ravno zaradi tega, ker te bom vprašal, Marko, kakšna je večinoma glavna želja tekača, da postanejo počasnejši ali hitrejši? To so. Težko vprašanje, izberem odgovor B. Torej, da želimo napredovati s hitrostjo. Dejstvo je to, da pa če iz nekega bobna rečemo, kaj hočemo, zihar bomo radi bi postali hitrejši. To je super, vse lepo in prav, ampak hitrost je vezana na ogromno nekih, bom rekel, parametrov pri samem teku. In kaj hitrost sploh je? Ne? Hitrost ni popolnoma nič drugega kot force pa velocity. Se pravi, koliko sile lahko nekdo v tla udar in kakšna hitrost sile bo to. In dejstvo je to, oranžna elastika so šprinterji,
ti se pa dolgo proglaši. In zato, recimo, šprinterji rabijo ful togosti. Togost je dejansko nek tak pomen, ki v bistvu, ki se šprinter pri močni sili ne se sede noter in hitro pride do odzivnosti tega našega telesa. Zato je ta pliometrično gibanje tako zelo pomembno, da ga pojasnim, ker pliometrija, ko pademo na nogo, se vezivno-mišični sistem, torej tetive, mišice skrčijo in stegnejo, skrčijo in stegnejo in pol na podlagi tega lahko nekdo hitreje teče. Kaj pa primer tega? Tukaj pa primer, da rabiš seveda malo manj togosti, ampak še vedno rabiš moč. Še vedno rabiš nek trening moči, ki ti lahko to našo mišično osnovo, muskulaturo, kako to lahko temu rečemo, zgradi, da postane bolj resistenčen, torej večjo silo lahko proizvede, na podlagi te sile lahko potem tudi tekač več sile proizvede v tla. Ok, se pravi, sezono in sezone tečem in tečem, povečujem kilometrino, zato da bom zdržljivejši in hitrejši, pa mi to kar ne uspeva. Le, sedaj, ko mi tole ti razlagaš, ugotavljam, da morda nisem posvečal dovolj pozornosti, pač vadi moči, predvsem štartu nog, če sem že pri tem. Čeprav sem menil, da tek sam po sebi noge moje obremenuje čisto dovolj, ampak jih obremenuje samo na en način, na tistega, s katerim bi si pomagal, pa ne. Je to res, kar sem zdaj rekel? Mislim, tek je ciklično gibanje, kar pomeni, da se vse od neke ciklizacije enonožnega gibanja in te biomehanike dogaja, ne? Ampak omenil si, ja, vadba za moč je trening, je način, ki ti lahko postaneš hitrejši, seveda, da to je res, ne? Ampak bolje vprašanje tega, kakšno obliko treninga za moč lahko seveda izvajaš na kakšen način. In kot si sam rekel, tudi, a veš, bom tako rekel, ne, tudi moje razmišljanje, zakaj delam sam pa za svojimi strankami, ki niso samo tekači, toliko vaj za moč. Za konc koncev, močne noge, ta tle se boš nasmejal, močne noge so tiste, ki nas bodo prenašali cel life po svetu. A smo tečni, a nismo tečni, močne noge so tiste, ki jih moraš imeti. In dejstvo to, da zelo, zelo malo število ljudi radi delajo noge, zato ker noge so ene izmed večjih mišičnih skupin in rabijo dejansko več, bom rekel, nekih ponovitev s težjimi bremeni ali pa z nekimi bremeni, da lahko pač mišica seveda zraste. Ne? In če greva mogoče naprej k razmišljanju, prej nam bo šla malo na specifične stvari o kašnem izboru vaj delati, ne? Vedno treba gledati na ta način, ne? Da ok, sam da pomislim. Morda recimo primer telefona. To je, tečemo naprej. Tukaj je glava, trup, se pravi, tribušna stena, stegna, potem golenica, tukaj pa zadnja veriga mišic. Ne? Katere mišične skupine so tiste, ki dejansko najbolj, ne samo edine, ampak najbolj sodeluje pri teku? Seveda zadnja veriga mišic je tista, ki jo mora naše telo uporabljati. Zadnja veriga sodi, zadnica, zadnje lože, mečne mišice tetiva. Seveda so pomembna tudi stegna, golenske mišice, trup in podobno, ampak zdaj se pa treba vprašati, kako na kakšen način krepiti te mišične skupine, da jih lahko potem nek, bom rekel, preprosti joža doma, recimo seveda, uporabi. Je to dovolj jasno, razumljeno? No, vmes, ko si tole govoril, sem se seveda potipal za svojo zadnjo ložo, jasno. Ja, tisto, ki me, če malo več tečem, veliko krat pač boli in opozarja, da bi lahko delal kaj na njej. Zdaj, preden sem začela s tem pogovorom, si mi dal nalogo, rekel si, naredi pač 100 počepov. Jaz na suho pač tega nisem pač uspel. Jaz sem jih pa naredil 46 za vsako leto svojega življenja enega. Ja, jaz pa zdaj kar konkretna, ne, rekel si, ne, katere mišice skrbe za to, da se premočrtno premikamo naprej, kako potem poskrbeti za njih. Omenil si ravno tiste mišice, ja, s katerimi imamo, pa jaz sebe štejem med te tekače, morda največ težav. Zadnja loža, mečne mišice, tetiva, jasno, musculus gluteus maximus in tako naprej. Ja, mislim, to so glavne mišične skupine, ki pri teku seveda sodelujejo. Gluteus je paralitna mišica, zadnja loža, mečne mišice in tetive, tako je. Predem, ok, bom tako odgovoril. Ne? Tle sem si dal še en primer ene žogice, sam to, kdo razložim. Ne? Naše telo dejansko deluje na fleksiji pa ekstenziji. Zdaj, če dam to sredino te žogice, pa če jaz, to tukaj je glava, tukaj je trebušna stena, to so zadnje verige mišice, ne? Če jaz razgoram del trupa, upognem, bom naredil dejansko
fleksijo trupa, ali pa če dam nazaj, bom naredil ekstenzijo trupa. Ampak zdaj, to zibanje, ki ga tukaj v sredini vidimo, ne, je to zibanje, ki se večinoma pri tekačih, tekačih, ki nimajo dovolj moči, deluje v ledvenem delu. Zato imajo tudi tekači veliko težav z obremenitvami v hrbtu, hernjami in podobno. Ne. Tale bula, ne, je pa v bistvu ta ritna mišica, ki tudi deluje kot ekstenzor, pomeni, da ko pride do ekstenzije zadnje noge, to je, pardon, ene noge, ne zadnje noge, recimo desne, se zadnjična mišica, bom rekel, skrči, zadnja loža se skrči in potem dejansko ona naredi potisk trupa ali pa našega telesa v smeri naprej. In ta prekomerna gibanje v trupu ni zaželeno. Zato je pomembno, da pač ko razlagamo v treningu moči, da razumemo malo bolj celoto, katere mišične skupine sodelujejo. Po domače povedano, rit, zadnica, mečne mišice, tetive so pomembne, stegna so pomembna in ne smemo nikoli pozabiti tudi na krepitev six-packov, ne bom rekel six-packov, ampak trebušne stene. To je pač naš, bom rekel, trup, ki nam dejansko pomaga pri čemu. Ko tekač udari v tla, se proizvede sila in če trup ni močen, trup sodeluje z medenico, če trup ni dovolj močen, potem zopet pride do nekih takih, bom rekel, nezdravih, bom rekel, sil ali pa prevelikih sil in podobno. Zdaj pa, če gledam malo bolj konkretno v primeru, ko oblikam vaj, naštel bom nekaj primerov. Dejstvo je to, da jih je veliko. Veliko, kot se tudi sam, ki imam nekaj znanja o teku, pa o izboru, zgubimo poplavi vaj na teh naših družbenih omrežjih, ker nekatere vaje so lepe, nimajo nekega efekta. Jaz bom zelo preprosto rekel, uporabite kmečko pamet in uporabite stvari, ki dejansko delujejo. Ko ena vaja res deluje, uporabljate jo dlje časa, zato ko s to vajo, v kateri pač dobro deluje, boste naredili nek napredek. Dam primer. To so lahko oblike počepov, kot si tudi sam primer dal, zato sem ti dal, da si malo videl, kaj počep je. Lahko so oblike izpadnih korakov z eno nogo nazaj, pa prej, pa spet z drugo nogo nazaj, lahko je izpadni korak, da se z isto nogo naprej, pa se odrineš nazaj, ali pa z nasprotno nogo, lahko je izpadni korak v stran in podobno. Potem dam še nekaj primerov. Lahko je tudi, če imate kakšen stol doma ali pa klopco, da za eno nogo, dam primer, z levo nogo daš gor, pa se z levo nogo odrineš, stopaš gor. To je v bistvu kaj ta? Gre za podoben premik kolčnega sklepa, kolenskega sklepa, pa gležnja, kot ga dejansko izvajamo pri samem teku. Ker konec koncev še vedno želimo trening moči dajati v obliko tekaškega gibanja. Ker konec koncev pri teku ni nič drugega kot fleksija kolka in pa ekstenzija kolka. To pomeni, da če bi dal zdaj za primer, upam, da se bo to videlo, samo sekundo. Če dam eno nogo gor, ne, to je v bistvu fleksija kolena, koleno je v fleksiji, se pravi, golenica je pravokotno, pardon, kaže dol, stopalo je poravnano in potem gre do ekstenzije. In to je v bistvu ta gib, ki ga pri teku dejansko tudi izvajamo. In jaz, ko dam z nogo, odrinemo tla, ko prije do ekstenzije samega kolka. To so pač oblike tega tekaškega gibanja. Ne? Potem pa, če gre naprej, zelo priporočljive so oblike vaj, a so to plank, deska, a je to stranski plank, na drugi strani in podobno. Se verjetno bo dala še kakšne linke, kakšnih vaj zraven, da si bodo fantje Obvezno. pa že to predstavljali, ker verjamem, da je to včasih težko potem videti neko vajo, zato tudi jaz toliko teh vaj dajem gor, da prije do lažje predstavitve. Ful pomembno je tudi to, da se ne pozabi krepiti stopalne mišice. Zdaj bo nekdo rekel, kako se pa stopalne mišice gradi, se konec koncev tečem, dejstvo je ja, ampak stopalo je v bistvu edini del na telesu, ki je v stiku s tlemi z pomočjo samega tekaškega copata, ki ga pač imamo gor. Nekaj idej za krepitev stopal, lovljenje ravnotežja na eni nogi, na drugi nogi, lahko je hoja po prstih, lahko je hoja po petah, lahko je hoja iz prste, se dvigneš, se pravi iz pete na prste, lahko je hoja po zunanjem delu stopal, po notranjem delu stopal, se pravi, ne zanemariti stopala. Stopala so res ful pomembna, ker bolj močnejše, ko boste imeli, večjo kontrolo gibanja boste imeli pri teku, pa tudi konec koncev večjo togost boste lahko razvili. Zato pa ste pravno tisti moment del, ki sva ga prej razlagala. Ne? Zakaj so šprinterji tako hitri? Ker je njihov kontakt, stika s tlemi tako intenziven. Oni res odrinejo tam, kam mora biti. Če nimaš te togosti, če se ti zabiješ od tla, pa nimaš mišic, se tvoje telo konec koncev sesede in potem vse udarne sklepe, vezi in podobno. Ne?
Ne pozabiti tudi na krepitev rok. Dam primer, lahko so to kakšne sklece, zdaj, če ne doma, kakšen traktor, X, ki se vleče k sebi, lahko so tudi kakšni pull-upi, če si dovolj močen, konec koncev. Nekdo, ki ni bil dovolj močen, nič narobe, skoči na štango, pa se počasi spušča dol. Dam primer neke vaje. Ne? Lahko so tudi, kaj odsvetujem, recimo od trupa, ne delati tiste vaje, ki smo v osnovni šoli delali, kjer je bila vaja, se spomniš, jo, Marko. Za to. Ja, seveda, seveda. Ja, ne delati tega. Ne, no, zdaj mi pa razlož, zakaj ne delati trebušnjakov. Ja. Mislim, zato, ker ta oblika gibanja vaje ni primerna, niti ni uporabna iz vidika tega, kar naše telo je. Dejstvo je to, da samo je uporabna iz vidika nekega krčenja trebušne stene. Krčenje trebušne stene, ampak po drugi strani tudi nekega rezultata, ki ga v eni minuti lahko naredimo, ok, naredil sem 60 ponovitev, vse lepo je prav, ampak, a veš, se bom probil biti spet na en praktičen primer, da ne. Se pravi, to so noge, tukaj vmes je medenica, to je pa naš trup. Zdaj, če mi to ves čas delamo, se dvigujemo pa še pa z usločenim medvednim delom, kaj delamo? Ful veliko nepotrebnega pritiska dajemo na vrtenca. In ta nepotreben pritisk je res ni zdrav, zato jaz raje svetujem, da uporabljamo oblike treningov, krepitev za trup, kjer trup v svoji osnovi ostaja neutralen. Kot so šla prej, plank, stranski plank, lahko je tudi vaja, ki bo verjetno dala link noter, bo spodi, pa je ena vaja, ki je ful dobra, recimo bird dog, dead bugi so ful dobre vaje, lahko so tudi ful dobre vaje, če nekdo, evo, primer dam, zdaj se, na smeh mi gre za to, ki je dobra ideja. Zdaj se prihaja december oziroma bo kmalo tle in kaj gremo, v trgovino gremo, ne? Imamo ful težko vrečko hrane, daril itd. Ne? In ta vrečka je ponovato v levi roki ali po desni. In dejstvo je to, da neko breme, ki ga lahko držimo v roki, ne? Zdaj, če jaz držim vrečko, ne? Če se tako postavim, je še cilj našega tipa, ne, da si tle usločen, da si čim bolj naraven. Jaz zelo velika delam neke vaje, ko imam 10 kilo roke, 15 kilo in to, teh 15 kilo potem nosim enih 30-50 sekund po eni strani, pa drugi. Zato, ker s tem v bistvu krpim moj trup, da postaja uporaben. Kar seveda ne pomeni, ne, da ne sme imeti fleksije pa ekstenzije, ampak to vrstni gibi ponavljajoči, ki jih imamo že tekom dneva, čist preveč, postajajo bistveno bolj nevarni in neučinkoviti. Ja, zdaj si bil zelo izčrpen, začela sva z nogami, jasno, prišla sva na trup, to jedro nesrečno, ja, tekaško, netrenirano, pa seveda tudi na roke, ramenski obroč in tako naprej. Pa zadnje mišice, še posebej ramenskega obroča, so ful pomembne, elastika, dam primer, ne imeti elastike premočne in zelo dobra vaja, da pač, ko primeš elastiko, delaš to vaja v stoje, seveda, da greš v razteg, pa počasi skrče skupaj. In tukaj v bistvu, kaj delaš, krepiš mišice ramenskega obroča, se pravi zadnjične mišice. Če stojiš, a sediš trenutno? Trenutno stojim, jo. Aha, ok, ne vidim, veš, ok, to je dobro, ampak recimo jaz sedim in dejstvo je to, da smo v teh časih, da preveč časa presedimo v tej L poziciji in to je tisti problem, ki potem zopet izhaja. Prednje mišice so ves čas pod konstantnom, bom rekel, napete so skrajšane, so trebušna stena, pardon, prsni koš se rotira, dihalne navade se poslabšajo, premalo zraka dobimo v sebe, zadnja vriga je pa ves čas pod konstantno napetostjo. Ne? Zato je tudi ta oblika gibanja trebušne stene ni zaželena, ker smo itak ves čas v tem položaju. Ne? Ker konc koncu ta en položaj ni primeren, če sedimo 10-15-20 minut, da ni problema, ampak če smo po 8 ur v njemu, pa ni ok. Omenil si cel kup vaj. Tle velja poudariti, da praktično vse te vaje, ki si jih omenil, lahko človek počne praktično brez opreme ali pa z minimalno opremo doma, v toploti dnevne sobe ali pa kjerkoli v hiši. Toh ne rabi biti, bom rekel, ne v fitness, ne v gym, ne nič takega. Težko se je pač spraviti k temu, kar si povedal. Če bi mogel izbrati, samo eno vrsto vaj ali pa vaje samo za noge, samo za trup ali pa samo za roke. Katere od teh so najpomembnejše ali sploh lahko rečeva, da so, ker so tako eno z drugim povezane? Lej,
Včasih sem ful direkten, pa bom rekel, z besedami ful motivacijski, glede tega, kaj hočem dvigniti ljudi do nekega boljšega performansa, hkrati razmišljanja, pa tudi delovanja pri svojem telesu. Trening moči je osnova. Delite ga, zato ker bo se s tem privrčevali marsikatero neumno poškodbo na stara leta. Dejstvo je to, ker nas nekaj boli, bomo vse naredili, da nas ne boli. Dokler nimaš svoje lastne izkušnje, da se ti nekaj zgodi, tega pač ne boš apliciral. Pika. To je to. In vem po svojih izkušnjah, da ogromno tekačev ima ogromno poškod. Hrbet, kolena, gležnje, stopala, da ne govorimo hrto in podobno. In to je že en zelo velja pokazatelj, zakaj trening moči, ja, in zakaj ni želja po neprestanem pretiravanju na mestu. In ni dobro samo ena vaja. Vedno je treba gledati, jaz pravim tako, izbor kompleksnejših vaj je tisti, ki kompleksnejšo gibanje je preteklo značilno in kompleksnejša gibanje so tiste, ki jih preteklo rabimo izvajati iz vidika treninga moči. Še enkrat se bom vrnil na osnovo. Izberte si počep, ampak zdaj spet podarjam, ne, treba imeti malo znanja iz sami izvedbi počepa. Ne. Ampak dam primer, vaj, počep, izpadni koraki, ful dobri, stopanje na klop, ful dobri, potem, če probam vklopiti samo zadnjo verigo mišic, so to potem tudi, recimo, se uležeš na tla, noge daš gor na klopco, pa se z obema nogama dvigneš, tudi te vaj se reče hip bridges oziroma dvig bokov, s tem večje manj krepimo zadnjo verigo mišic, lahko isto vaj delaš z eno nogo, potem, če nekdo ima malo več znanja, lahko potem, ko dela v fitnessu, primerni so tudi oblike deadliftov, mrtvih dvigov, po slovensko povedano, oziroma mrtvi dvigov na eni nogi in podobno, ampak ne komplicirati. Zdaj to tvo. Boljše nekaj narediti, kot nič. In pika. Zdaj, če bo nekdo rekel, ok, Gašper je rekel, izpadni koraki so v redu, pod pogojem, da je tisti, ki jih izvaja, nima nikakršnih težav, zdravstvenih težav, še posebej moram izhajati iz svojega, bom rekel, profesionalizma, glede na to, da pač ne smem reči, da je vsaka vaja primerna za vse, ampak dejstvo, izpadni koraki so v redu, delite izpadne korake, dodaj eno vajo za drugo, potem naredi drugo vajo, recimo dvig bokov, pa naredi vajo, recimo skleca, pa tretjo vajo, daš dvig bokov z eno nogo, pa naredi vajo plank, pa si to naredi do tri sklope nekih vaj, ki ti vzame 20-30 minut, pa je to to, ponavlji, trikrat na teden, to je to. Ker ravno govorimo o ponavljanju, ne? Trening moči zahteva, deluje na podlagi volumna, intenzivnosti pa frekvence. Zdaj, če bo rekel nekdo, ok, bom jaz samo enkrat na mesec trening moči naredil, ne bo napredka. Trening moči mora biti izveden v določenem obdobju, v določeni količini in določeni intenzivnosti. Kar pomeni, da če ga izvajamo minimalno dvakrat ali vsaj trikrat na teden, je to tisto, kar želiš. Seveda pod pogojem nekega bremena, ki ga lahko nekdo dela. Dam primer, velika večina vas, verjetno, ko boste poslušali ta podcast, nimate v teži doma, pomeni to, da rajši zbirite potem z lastno težo, pa delajte malo večje število ponovitev, plus 20 ponovitev recimo na nogo, zopet se vračam k primerom, 20 ponovitev spadnega koraka na eno nogo, potem narediš 20 ponovitev spadnega koraka na drugo nogo, pa potem narediš recimo plank, ker potem to narediš trikrat zaporedoma. Ne? Ampak pač mišice same po sebi pač imajo neko logiko razvoja, tam primer pa kako smo mi pri atletike delali, da sem postal močnejši in tako dalje, sem pa vedno, če sem hotel neko hipertrofijo mišic doseči, pa da je mišica postala močnejša, sem mogel delati za 80% teže mojega maksimuma. Dam primer, moj maksimum počepa je bil 200 kil, tisti, ki se razračuna, da je 80% tega, pomeni to, da sem mogel dejansko s tako težo delati ponovitve od 10 do 14, da sem lahko nek volumen mišice zgradil. Ne? Ker volumen mišice je tisti, ki ga v neki fazi priprave moram narediti, da lahko poles iz volumna mišice naredim intenzivno mišico. Pomeni to, da sem potem v neki fazi priprave šel v maksimalne obremenitve za minimalno število ponovitve. To pomeni, da sem delal po eno do tri ponovitve, ker je bila teža tako težka. Tega vi ne boste počeli, zato ker to je nevarno, ker dejansko ni znanje in podobno, ampak vsem to pa moram podariti, da volumen, intenzivnost in pa frekvenca je pomembna. Če dam intenzivnost ven, izberte volumen per frekvenca. Delite na malo večje število ponovitev, frekvenca pomeni kontekst sreda petek, pa delite to en mesec do dva, pa boste dejansko videli,
kakšen napredek lahko tako v zdržljivosti moči, kot v neki absolutni moči narediš. Pod pogojem, da absolutna moč zahteva neko mehanično breme, kar pomeni zopet neko utež, da lahko večkrat, seveda, bom rekel, da lahko obremeniš bolj mišico. Ker konec konca mišice je treba obremenjevati z večjimi obremenitvami, da one postane močnejše. Super. In zdaj smo v času, ja, naslednjih treh, štirih mesecih, ko to lahko počnemo, noč je daljša, več časa smo noter, manj mogoče tečemo, pa je čas za to, ampak vendar le, omenil si ja, frekvenco, volumen. Potem pa spomladi, ko čem več tečem, sem več časa zunaj, pa vendar le ne želimo pustiti nečesa, kar sem zdaj zastavil, kaj je pa tista minimalna doza vzdrževanja potem tega, kar sem recimo čez zimo pridobil, je to lahko, lahko zmanjšam količino tega treninga za moč, da še vendar le saj vzdržujem nek nivo, pa potem počakam do jeseni, pa spet kaj dodam, ali moram ohranjati tudi in konsistentnost, frekvenco treningov, vsebino treningov in tako naprej. Dobro vprašanje. V bistvu ja. Kot sem že prej rekel na začetku, kdaj je več teka, pa manj teka, zdaj ga je manj, kar pomeni, da imamo več časa, da lahko izvajamo to vrstne obremenitve, ko govorimo o treningu moči. Kasneje spomladi, poleti, pa zgodnje jesen bo seveda teka več, kar pomeni, da pa še vedno moramo vsaj ohranjati določen nivo treninga moči. To pomeni, da če ga boste vsaj enkrat na teden izvajali, je že nekaj. Je to ful dober. Ne ga pa čisto izpustiti. V takem treningu, ko se mi da trenutno pogovarjava, Marko, to ni spet toliko ekstremno obremenitveni trening, da bi nekdo rekel, ok, naredil sem enkrat na teden 20 počepov ali pa 30 počepov, 3 serije, pa potem plank, pa te stvari, v katerih se pogovarja, pa dvig boko, da bo imel on ali pa ona ful težke noge, ful muska fibra, ful to, mislim, take težke, ako kako se temu lahko reče, ne, do tega ne boš prišel, ne, oziroma ne boste prišli. Je pa pač pomembno to, da se zavedamo, in to boš verjetno tudi podaril, da mišice imajo spomin. In s tem, kaj mišice treniramo dlje časa z nekimi dobrimi ponovitvami, one ohranijo spomin. Ker konec koncev, kaj je mišični spomin? Mišični spomin ni povsem nič drugega, kot sama mišica ima spomin za samimi možgani, se pravi impulzi, ki jih dejansko možgani pošiljajo v neko mišico, zato da ona se krči, razteguje. Ker mišice so tiste, ki se krčijo, raztegujejo. Tako da, če dam kratek povzetek, v zimi več pozornosti, ko je več teka, še vedno ohranite vsaj enkrat na teden to vrsten način ali pa dvakrat, če govorimo o taki in boste, ne boste naredili se nobene škode, ampak samo nek napredek, pa po drugi strani je tudi fajn, ne, da včasih pozabimo malo na tek, pa se lotimo teh stvari, ker tudi konc koncev je glavni cilj tega, da malo razbremeniš glavo za samim tekom, pa dodaš podobne, drugačne aktivnosti, hoja v hrib, mogoče plavanje, kolesarjenje, kar kot tazga, ker gre za raznolikost in to je tudi en dodatek, ki ga dosti tekači se pozabljajo, ki je pomemben za to, da lahko potem nek napredek seveda narediš. To pa, če se že pri samih vajah, prej si kar nekaj omenil, veliko več jih je, ja, vse bomo polinkali spodaj, dragi tekači in tekačice, si boste lahko pogledali in pravilno izvedbo vaja, ki je najbrž tudi pomembna, morda še bolj pomembna kot sama frekvenca in volumen in tako naprej, ja, to drži, to boš tudi potrdil, da če jaz nekaj delam, pa res veliko delam, ampak če ne delam tehnično pravilno, lahko naredim na koncu celo več škode kot koristi. Ja, definitivno, pravilna izvedba vaje mora biti. Tako, ko sam učim, pa podajam svoje znanje, število ponovitev, dam primer spet, 12 počepov z 30 kilami na hrtu. 12 počepov je v bistvu 12krat po en počep, ne? Ena, ena, ena. Vsaka ponovitev šteje. In govorim predvsem iz tega vidika, da pravilna izvedba vaje je osnova. Tako, ko je osnova pravilen, varen tek, je tudi pravilna izvedbe vaje osnova, zato da lahko ti, ker konc koncev tudi s počepi, pa z vsemi vajami, ki sva jih naštela, si lahko narediš škodo, če jo izvajaš nepravilno, ali pa če jo izvajaš na silo samo zato, da si rečeš, danes moram narediti XY število ponovitev,
Pa vem, da sem te zadnjih 15 na silo naredil, nisem imel več hrbta ravnega, bil sem, ne vem, s koleni preveč čez prste, pri počepu in podobno. To ne želiš. Zato moraš vedno gledati, da rajš ohraniš vso pravilno izvedbo, da lahko s pravilno izvedbo, kaj delaš, zopet svoje telo učiš, da dela pravilno. Tako da, veliko krat ti je napaka, Marko, veš, veliko krat je napaka, tudi sam sem imel, ko sem bil, bom rekel, mlečen mulc, da sem hotel ful preveč napredovati hiter v, tako v teku, v hitrosti, kot v moči in podobno. Ampak ne gre tako. Moraš si vzeti čas, moraš razumeti, da ne moreš prehiteti napredka in pomembno je to, da vsi smo konsistentni pri vajah, ki jih izvajamo in potem napredek pride. Vsi bi pa preveč hiter radi vse prehiter imeli, smo navajeni na hiter rezultat in podobno. In kaj se zgodi? Ne? Zato tudi marsikdo prehiter odneha, ker ne vidi rezultata, enostavno ga ne vidi. Ne? In to je pomembno, da povem, da si na nek način konec koncev lahko tudi kot moški rečem, ja, malo prijazni moramo biti sam sabo, ne tok, ne tok nestrpni, pa malo bolj, bom rekel, usmerjeni v neko pametno delo in v teku in predvsem pri svojem zdravju. Super, super, že tole povedal, potrpljenje je božja mast, tudi pri vadbi za moč za tekače, jasno. Okay, nekateri izbirajo skupinske vadbe, čez zimo jih je veliko tudi v tekaških klubih, tudi zaradi tega, prvič, da se motivirajo, da grejo tja, ne vem, dvakrat na teden, drugič, da imajo tam nekoga, ki jih vodi, trenerja, ki jim pokaže pravilno stvar, tudi zaporede, da jim ni treba o tem razmišljati. Ampak tisti, ki pa recimo do tja ne pridemo, pa smo doma. Znano je tisto reklo, da tekač bi šel rajši za 1 uro ven v snežni metež, kot 15 minut doma delo počepe pa plenke. Imaš kakšen trik, kako se zmotivirati, da boš usvojil neko rutino 2x30, 3x tedenskega ukvarjanja, rekel, z vadbo za moč doma, ko imaš dejansko vse na pladnju, pa se raje ležeš na kavč, pa rečeš, bom jutri, pa pol ta jutri nikoli ne pride. Mogoče pred, ja, nekaj, da imam. Ena stvar, oziroma način razmišljanja, ki je pomemben, ker nas v bistvu vse na nek način odvrača od pomembnejših, pa, ja, bom rekel, bolj vrednejših aktivnosti, je ta naša razpršenost, ki imamo toliko pravil. Pa to, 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 pa vsadanje skozi tisoč enih stvari, ki so ful bolj pomembne, kot mogoče to, da nekaj narediš konec koncev za sebe, ja, konec koncev za sebe. Ne? In zdaj, ful je pomembno okolje. Dam primer, če je nekdo doma, okolje, pripravi si en prostor, ali je to spalnica, ali je to neka hodnik, kjerkoli, ki naj bo namenjen izključno tebi, tvoji vadbi in temu, kar boš ti počel. Daj si blazino, uporabi neke elastike, če imaš dovolj znanja moški, dajte si nekaj uteži, tako kot zase lahko rečem, prostor si moram vedno narediti, da to naredim. In drug nasvet je, za katerega se bomo verjetno vsi nasmejali, ne, samo začni, pa prvih 5 minut je najtežji. Zakaj prvih 5 minut je najtežji? Zato, ker ta naša razpršenost, ki jo imamo v glavi zaradi tisočih enih obveznosti, in potem naše telo samo išče, kaj je bolj pomembno, kaj je bolj pomembno. Ne? Ampak, ko mi ustvarimo fokus, Marko, zakaj rad tečeš? Ker res uživam ne samo v gibanju, v naravi, v času, ki ga imam kvalitetnega sam s sabo, pa s tem, da je zmeraj dobro, ko je konec. Evo, takrat nikoli ni slabega teka, ko zaključiš. In to je isto tukaj, ne? Zato sem te vprašal, zakaj rad tečeš. Ampak, če se postaviš zdaj za trenutek samega sebe v nek full stresen dan, ki si ga imel, full nekih obveznosti, in potem se obuješ, greš v peč, kaj je s tvojim fokusom? Nimaš več tisoč stvari v glavi. Ta, bom rekel, možgansko valovanje se začne full bolj umirjati. In tako je tudi pri nekem treningu moči, ki si ustvaril nek fokus. In na koncu je vedno nagrada, vedno je dobro počutje pod pogojem, če ta trening ni bil narejen na silo, pod pogojem, če ta trening ni bil narejen samo zato, ker nekje piše, da si ga mogel narediti, in pod pogojem, da je bil ta trening narejen, bom rekel, z občutkom pa z varnostjo. Tako da lahko samo še to rečem, zavedajte se svojega telesa, zavedajte se tega, da smo vsaj nismo mlajši, ampak starejši, zavedajte se dela na sebi.
In verjemite mi, da vam bo pač telo začelo vračati nazaj, ker konec koncev vsi imamo roke, oziroma naše telo nam pomaga, zato da ga znamo uporabljati. In ne jamrati, ne iskati izgovorov, ne krivi druge, glejte vase. In dejstvo je to, da najtežja oblika treninga, ki ga pač, s katerima se vsi soočamo na nek način, ni deadlift, ni počep, ni sklece, ni tek na Triglav, ampak je pogledati vase pa si upati reči, kaj bom spremenil, da bom sama postala boljša. Še ena stvar, ti moram nujno vprašati, super si tole povedal. Se je pametno pred vadbo za moč tudi ogreti, oziroma kako se ogreti, je to nek, se bi rekel, z manjšo težo začneš manj intenzivne ponovitve ali, ne vem, s kakšnim drugim teklanjem na mesto ali kaj podobnega. To me Pokažem, zanima. samo sekundu. Izvoli. Samo da najdem. Iščem eno stvar. A se tole vidi, ta trikotnik? Trikotnik se vidi, ja, mogoče Samo, v nas ta stranica. Ja, recimo, da se vidi. Ja. Dve no, ja. stranici, lepo, ena To je malo manj. ena, to je dve, Okay. to je pa tri. Dobro. Pogledam ena, ne? Pa to je v bistvu premica časa, ki ga imamo na voljo za en trening. Kaj to zdaj je 30 minut, kaj to je 1 ura, kakorkoli že. Ampak vedno probite razmišljati o eni enoti treninga. In ta ena enota je sestavljena v bistvu iz treh delov. Prvi del, drugi del, tretji. Kaj prvi? Tukaj smo prišli v začetek del treninga. Največja napaka, ki jo ne smemo narediti, je to, da se pred treningom ne poskrbimo za neko ogrevanje, neko aktivacijo in gremo takoj na glavni del treninga. To pomeni, da po celem dnevu službe obuješ superge, pa greš takoj na en hiter tek. Ne, tako kot vsak tek mora imeti neko ogrevanje, tekaške vaje, stopnjevanje in potem glavni del treninga. In pa treningu moči je podobno, torej 5 do 10 minut nekih dinamičnih vaj, bo dala kakšen link spet spodaj, da si mogoče lažje predstavljati, kaj so dinamične vaje. Potem se naredi 3-4 minute aktivacijskih vaj. Aktivacijske vaje so tiste, ki naše mišice prebudijo in jim dajo signal, da bomo z njimi nekaj naredili. Aktivacijske vaje so lahko tudi vaje, ki jih že uporabljamo na koncu glavnega dela treninga. Dam primer, če bomo delali po treningu moči, sparne korake, počepe, dvige bokov, sklece, plenke, podobno, ni nič narobe, če z aktivacijsko vajo zberemo recimo 3 vaje, pa jih naredimo v količini. Ne vem, 10 ponovitev počepa, 10 ponovitev dviga bokov, 30 sekund plenka, samo zato, da se mišice zaktivirajo. Glavni del treninga je trening, ki ga pač imamo v današnjem dnevu. Ker govorimo o treningu moči, je potem naš glavni del treninga, zopet ponavljam, izpadni koraki plenk, drug sklop je počepi, dvig bokov, recimo treh sklop je, stopanje na klop, pa dvig bokov z eno nogo, to smo naredili tri sklope, to je bil glavni del. Potem pa se počasi premikamo za zaključek treninga, tukaj v zaključku pa lahko damo še kakšne, bom rekel, asistenčne vaje, a so to primer kakšne oblike lažjih vaj z elastiko, kakšno stabilizacijo naredimo, kakšne vaje za stopala. Asistenčne vaje, pravilo asistenčnih vaj je takšno, da so manj obremenjujoče kot kompleksnejše vaje. In to pomeni, da asistenčne vaje dodajo neko raznolikost po treningu, ampak še vedno so uporabne za to, da z njimi nekaj zgradimo. In ko končamo z asistenčnimi vajami, smo v zaključku, tukaj si pa vzamemo še 3 do 5 minut časa, lahko se malo povaljamo, lahko naredimo kakšen sklop dihalnih vaj za sproščanje, malo se shodimo ali pa mogoče malo stečemo in smo zaključili. Tako da to imejte vedno v mislih, kako nek en trening sestavljati. Pa zdaj ta trening je lahko full intenziven, intenziven itd. Ne? Super, zelo nazorno. Povej mi, Gašvar, je trening moči pametno delati recimo tudi po teku, kdaj ali celo pred tekom, ali te dve stvari bolje, da ločimo, recimo en dan tečemo, drug dan vadimo za moč? Spet je odvisno, Marko, odvisno, koliko časa nekdo ima. Zdaj, če ima nekdo čas 5-krat na teden dela trening, potem je bolj smiselno, da se trening moči uporablja kot samostojna enota treninga. Če nekdo tega časa nima, da ima časa 2-krat, 3-krat na teden, potem je bolj smiselno trening moči uporabljati po manj intenzivnih oblikah teka, kar pomeni, da je to nek kros, lahkoten tek, fartlek in podobno, potem se naredi trening moči, od svetujem ga, se pravi, ne svetujem, da se trening moči izvaja po treninga hitrosti, pa nekih full intenzivnih oblik treninga, zato ker že sama hitrost, pa teki v klanici, podobno, so bistveno bolj intenzivne oblike treninga, zato po tem treningu odsvetujem neko obliko treninga moči. Tako da, predvsem, mislim,
Vedno je vprašanje frekvence, koliko nekdo časa ima na tedenski ravni, da bo lahko nekaj delal. Se pravi, samo to vprašanje imejte v mislih, pa bo veliko lažje potem se tudi odločiti, kdaj ja, kdaj ne. Super. Ogromno sem povedala, veliko si mi dal za misliti, verjamem, da tudi poslušalkam, gledalcem, gledalkam in poslušalcem. Za konec bom seveda povedal še skrivnost, kako s 5-minutnim treningom na teden dobim six-pack-e v 3 mesecih, a ne? To sigurno obstaja, nekje sem videl na YouTubu, ja. Oziroma, boš... Ali pa 6 minut na teden, pa dobim six-pack-e, pa popolno telo, ampak to najbrž ne obstaja, to so prodajalci megle, najbrž, ne? Ja, to ne drlatani. obstaja. To ne obstaja. Mislim, to je v bistvu iz mojega pogleda strokovnega ali pa atletskega, to je v bistvu stvar, ki ima, je zelo močna vaba za nek prodajni trik, česarkoli že se za tem prodajnim trikom skriva, tako da ne nasedete takšnim zadevam, ker je to totalen šarlatanski bullshit, po domače povedano, in tukaj nima nobene zdrave pameti. Bolj kot teh 5 minut na dan do six-packov, bolj šteje konsistentnost in tukaj velika večina žal ljudi odpove, ker ne znajo biti konsistentni na dolgem roku, ker, kot se spet ponavljam, prehitro iščemo rezultate in pač prehitro odnehamo. Gašer Predanič, čisto za konec, imaš pa zdaj le meni, ne, ki res ne maram vadbe za moč, povedal eno sestavo vaj, ki jo bom recimo šel zdaj na res, da si za njo vzamem z ogrevanjem pa še polenih 20 minut, pa za vse tiste začetnike, ki so tam zunaj, oziroma tiste tekače, ki se tega izogibajo kot hudič križa, ajde, dajva biti, rečemo, precizna, da grem zdaj le narediti 5 nekih enostavnih vaj, ki poskrbijo za celotno moje telo, kar se vadbe moči tiče, kaj bi priporočil, v kakšnem zaporedju, pa evo, pa to poskusim narediti takoj po najnem snemanju. Ok, zdaj bom, jaz moram se opravičiti, da sem, ko jaz spadam noter, očitno se tega tudi sam zavedam, hitro začnem govoriti in kaj nekaj informacij hočem v tem kratkem času povedati, zato bom zdaj v tem momentu, ko se me ti vprašal, bom to ful lepo čas govoril, zato da si boste lahko vsi to tudi zapisali. Super. In super. Preden, in to tudi, dragi poslušalci pa poslušalke, isto sami v sebe vprašajte. In bom vprašal, Marko, najprej prvo vprašanje, če mi poveš, koliko časa imaš na voljo. Rekel si 20 minut, več manj. Deva reči, ajde, pol urce, pol urce. Ok, 30 minut imaš na voljo. Imaš kakšno dodatno opremo, ja ali ne? Razen preproge v dnevni sobi, ni česar. Ok, tretje vprašanje, ki je ful pomembno, ali te karkoli boli, da bi mogel vedeti? Boli me praktično vse, ampak deva reči za tale najem primer, da me nič posebnega ta trenutek ne boli. Ok. Četrto vprašanje, koliko nekega znanja o sami izvedbi oblik vaj imaš, treninga, za moč, počepe, izpadne si, daj delal? Deva reči, da imam neko osnovno znanje, tako da znam narediti počep, izpadni korak in plank. Ok, super. Se pravi, zdaj ste pa, dragi poslušalci, in tudi Marko in vsi ostali vzamete, koliko pišete. Se pravi, prva vaja, ki je ogrevalna, se pravi, naredite 10 lahkotnih počepov. Druga vaja, ki je še vedno ogrevalna, je, da naredite 10 dvigov bokov z obema nogama, se pravi, noge imamo na tleh, dvignemo boke in počasi spustimo na tla, to naredimo 10 ponovitev. Tretja vaja je 30 sekund deske, plenka, lahko imamo na stegnjenih rokah ali pa na skrčenih, to je tretja vaja. In pa četrta vaja je 5 izpadnih korakov za eno nogo nazaj, s tem, ko stopimo nazaj, zadržimo 2 sekunde in se dvignemo na isto nogo nazaj, 5 leva, 5 desna. To je prvi del, da mora reči temu malo ogrevalni del. Potem pa sestava treninga, jaz sestavljam, bomo imela tukaj 3 bloke. Blok 1 je sestavljen iz A1 in A2 vaje. In A1 vaja je izpadni korak, A2 vaja je plank. Ok? Dobro. To bomo naredili 3-krat. A, se pravi, izpadnega koraka v vsakem krogu bomo naredili 12 ponovitev leva noga, 12 ponovitev desna noga in šli po enih 30 sekundah pauze v 45, mogoče minuto držanja plenka. In to smo naredili zdaj enkrat, imamo malo daljšo pauzo za minuto in to naredimo 3 zaporedne kroge.
Z enim velikim poudarkom. Izpadni korak delaš na način tempa. Počasi stopaš nazaj, zadržiš v spodnjem položaju dobro sekundo in se malo hitreje dvigneš gor. Torej ni dinamično, ampak stopaš, počakaš, dvigneš. To je bil zdaj blok ena. Izpadni korak je prva vaja, pa plank. Druga vaja, to smo naredili trikrat, 12 ponovitev leva, desna, pa plank. To je to. Gremo zdaj na blok dve. Blok dve je sestavljen iz B1 pa B2. B1 je dvig boka z obema nogama, pa B2 vaja bodo sklece. In zopet bomo rekel, ok, bomo naredili tri kroge, pardon, tri serije. Dviga bokov lahko delamo v številu ponovitev med 15 in 20 ponovitev. Sklece, spet odvisno, koliko je nekdo močen ali pa ni, punce boste naredili, recimo ženske, damo kolena na tla, pa jih delate v številu ponovitev med 8 in 12, fantje, predvidevam, da smo malo močnejši, lahko jih delamo nekje od 14 do 16 ponovitev. Pod pogojem, da je skleca pravilna. In to zopet naredimo tri kroge, prve vaje druge, prve vaje druge, prve vaje druge, to je to. Pri dvigih bokov, kako lahko vajo naredimo težjo, da delamo isto vajo z dvigom bokom za eno nogo, se pravi. Pri prvem primeru smo imeli obe nogi gor, pri drugem primeru se dvigujemo samo za eno nogo, 10 ponovitev, z drugo nogo, 10 ponovitev in to je to. Okay? In potem tretji blok je sestavljen pa iz statičnih počepov, se pravi, gremo v položaj 90 stopinskega kota v kotu, v golenici, pardon, v stegnu in pa v kolku in držimo statični počep recimo 30 sekund ali pa 40, mogoče tudi 60, tisti, ki ste malo močnejši. To je prva vaja, druga vaja je pa stranski plank. Se pravi, lahko naredimo stranski plank v čist stegnenem položaju, ta je najtežja oblika, lahko pa noge malo pokrčem, pa se samo dvignemo, da smo čim bolj ravni, ta je lažja oblika. Torej, stranski plank zopet nekje na čas, 30 do 60 sekund, leva pa desna. In to naredimo tri kroge. Torej, ponavljam A, B, se pravi prvi blok, drugi blok, tretji blok. To smo naredili zdaj vse po tri serije, število ponovitev so omenili. Potem pa za piko na i na koncu pa naredimo še en tak, da imamo lahko temu reči, malo bolj s podarkom na neki vzdržljivosti. Vsak krog je sestavljen iz 20 sekundnega srednjega skippinga, ki ni maksimalno hiter, je malo bolj intenziven, 20 sekund delaš, 20 do 30 sekund počivaš in to narediš trikrat. Imaš pauzo za minuto in to ponoviš še dvakrat. In si zaključil potem z glavnim delom treninga in potem si še tam v oni trikotniku, če se ga prej spomnite, v številki 3, se ležeš na tla, pa 5 minut čim bolj umirjeno dihaš. Tara. In potem to mrzlo tuš, ali kako? Mislim. Opcijsko, ja. Zakaj ne moraš vprašati? Ne, malo te vore pohecati. O tem sem veliko govorila spoštovani in spoštovane. Poslušajte epizodo z Gašperjem Predničem, ja, pa boste vedeli, zakaj sem tole zdaj omenil. Gašper, izvrstno je bilo tole, kupico novih informacij sem sam pridobil, veliko si mi dal za razmišljati, še več za delati, kajpak. Ja, obljubim, da se tega lotim. Podalo se bom konsistentnost, to je bistvo, ja. Potrpežljivost pa se ti javim, recimo, čez pol leta, pa ti povem, kako je z mojimi gluteusi, pa z mojo zadnjo ložo, ja, pa z mojim križem jasno, ki me že dolg časa ni bolel, pa upam, da me še zdaj sploh ne bo. Gašper, super je bilo tole, mogoče še čist zadnja misel, vse si že veliko povedal, ampak naj bo zadnja beseda tvoja, spoštovani, spoštovane, vadba za moč je integralni del, ne pa samo vašega treninga, pač vaše eksistence. Gašper mi je povedal, zakaj. Gašper, zaključna misel. Zaključna misel je zelo preprosta. Govorila sva o treningu moči. Toplo vam priporočam, da se začnete malo resno zavedati treninga moči, pod pogojem, da pač je ta zadeva varno narejena, ker tisti, ki bomo to delali, pa tisti, ki že delate, se zavedamo njegovih prednosti. In povem vam iskreno, v življenju sem naredil preko 20 tisoč različnih treningov. Teh treningov je bilo tudi veliko število treningov moči in niso lahki v smislu začetka. Vedno je tist, ne da se mi, ne moram, nekaj drugega je pomembno, itd. bla, bla, bla. Naše misli nam vedno podajo vse možne izgovore, da nečesam bolj pomembnega namo naredil, ampak samo začni, vztraj, ohranjaj, bodi konsistentna oziroma konsistentna, pa verjemi mi, da se delo vrne vedno nazaj. To delo je po obliki boljšega rezultata, hitrejšega teka, pa ne samo to pomembno, bolj kot vse ostalo je bolj pomembno,
manj poškodb, pa boljšega počutja. Evo, to jaz upam, da je bilo ne, po mojem najpomembnejšem delu, ki smo ga lahko še dodali k temu. Voilà, vrhunsko je bilo tole, spoštovani, spoštovane, Kašpar pridem, če bo z mano, v 114. epizodi, vadba za moč, ja, vas gledam, ja, krp, Ja. akcija, takole, hajde. Hvala, Kašpar, se vidimo, se slišimo, drži se. Marko, enako tudi tebi, hvala lepa. Čau. Lepo se mi je, da ste ostali, hvala. Hvala, Kašpar, za izvrstno podajanje informacij, no, če bi ga želeli imeti za trenerja, ga lahko seveda pokličete, kontaktirate, najamete, z veseljem vam bo pomagal. Ima sicer zelo nabit urnik, ampak sprejema tudi vas, dragi tekači in tekačice, kot nove stranke, ki jih bo uvedel v še več skrivnosti teka in seveda vadbe za moč. Zdaj pa k knjigam. Ker se je ravno končal slovenski knjižni sejem, še beseda ali dve, tudi o čtivu, ki ga predlagam za knjigo tedna, sem tokrat izbral naslov, ki je sicer izšel že lani, a je odlično čtivo tudi po, recimo, vadbi za moč, saj se loteva več tematik, ki se lepo navezujejo na tokratno rdečo nit epizode. Profesor Daniel Lieberman je v knjigi z evolucijskega in antropološkega vidika preučil in prevrednotil številna izzivalna vprašanja z našim telesom. V najnovejši knjigi Naravno gibanje, evolucijski in antropološki vidiki telesne aktivnosti, počitka in zdravja, ki je šla pri založbi Umko v prevodu Sama Kuščarja, se loti teme na nov, poljuden, njemu lasten in zabaven način. Ob tem pa razbije več kot ducat mitov, ki jim, ko gre za vadbo in rekreacijo, še vedno slepo verjamemo. Smo rejeni za vadbo. Je sedenje res nova razvadba, podobna kajenju? Nam sključena drža škoduje? Potrebujemo 8 ur spanja na dan? Je človek počasen? Ali hoja koristi pri hujšanju? Je tek škodljiv za kolena? Kako lahko koga prepričamo naj telesno vadi? In tako naprej. Ja, knjiga Naravno gibanje, ja, je obvezna v knjižnici vsakega zagrizenega tekača in slehernika, ki bi želel vaditi in delati tisto, ki njegovemu zdravju koristi. Ja. E-knjižni sejem traja še do 4. decembra, splača se izkoristiti popuste tudi pri spletnih nakupih. Če ste za knjige o človeškem obnašanju, priporočam tudi poslovno knjigo leta. Premisli še enkrat Adama Granta, ja, super čtivo. Če ste za kriminalke, pa vzemite v roke obe knjigi Damiena Boyda, Vranov let in Glava v pesku. Vse sem prečital, odlično berivo za te zimske, vlažne, še pred snegom mokre dneve. In za konec še film tedna, tako, tokrat španski. Hvala, Irena, za predlog. Cien metros, 100 metrov, je naslov španskega filma izpred par let, ki govori o pravi življenjski resnični zgodbi. Ramon je uspešen in cenjen v službi, ima doma ljubečo družino, ki ga občuduje. Njegovo življenje je vseh poletih zavidanja vredno, dokler ne nastopi šok. Pri zdravniku izve, da ima multiplo sklerozo in da prej ali slej ne bo več mogel prehoditi niti 100 metrov. Sedaj se mora Ramon odločiti, ali se bo vdal in dovolil, da izčrpavajoča bolezen prevzame njegovo telo, ali pa se bo pokončno bojeval zanj in za svoje zdravje. Ob rojstvu svojega drugega otroka se v njem prebudi borec in odloči se, da se loti najtežjega Ironman triatlona. Ob naključni pomoči nepričakovanega zaveznika se nauči, kako premagati vse ovire, ki mu jih na pot postavlja njegova grozljiva bolezen. Ja, film je nastal na podlagi resnične zgodbe, v katerem igrata vrhunska španska igralca Dani Rovira in Cara Elejalde. Je pa gotovo eden najbolj ganljivih in izpopolnjujočih filmov na to temo. Ramonovo potovanje, prikazano skozi dramske zaplete, skozi humor in predvsem človečnost, je navdihujoča pripoved, ki raziskuje sposobnost ljudi, da premagajo na videz nemogoče. Ter je on sam dejal, ja, še vedno je aktiven triatlonec. Nekdo bi pomislil, da je
diagnoza kronične, degenerativne in neozdravljive bolezni, kakršna je multipla skleroza, enaka smrtni obsodbi. A čisto vsi, ja, tudi vi, ki tole poslušate, imamo kronično, degenerativno in neozdravljivo bolezen. Imenuje se življenje. To je vse za danes. Hvala za vašo pozornost. Ostanite zagreti za tek. Se vidimo kmalu v javnosti in oddaji, pa se posvetimo tekaškim poškodbam. Javza, lep začetek veselega decembra. Se vidimo. Los resultados nos hacen pensar que estamos delante de una enfermedad llamada esclerosis múltiple. ¿Qué? Ya verás, en un año no podrás caminar ni 100 metros. No quiero dejarlo solo. Ya sé que no os lleváis muy bien, pero hazlo por mí. Venga, vamos a hacer 100 metros más, más rápido. Más rápido. La semana que viene le quiero en su casa, ¿eh? Bien. Y la semana que viene yo quiero que estés allí. Allá. Que voy a hacer una triatlón, un Ironman. ¿Pero tú te estás oyendo? ¿Te has vuelto loco? Muy bien, tú harás el Ironman, pero solo si tú te encargas del entrenamiento. Eso de ahí, dale ahí. Lo tienes ya, vamos, venga, esa hierba de ahí. No necesito un entrenador, ¿eh? Y estoy hasta los cojones de mancharme las manos de mierda. Que sepa que yo estoy aquí por Inma, ¿eh? Venga, venga, arriba. Estemos dos tarados. Por aquí eres un mito, ¿eh? Todos hablan de tu prueba. Manolo, que me ha dado un brote en el dedo, en un dedo de la mano. Mira, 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 mira cómo se me ha quedado. Mira, mira. Muchas gracias, Isma. Gracias por todo.